Razodetje po Janezu, 5. poglavje. In videl sem desnice sedečega na prestolu knjigo, popisano znotraj in zadaj, zapečateno s 7 pečati. In videl sem mogočnega angela, oznanjajočega z velikim glasom: Kdo je vreden odpreti knjigo in otrgati njene pečate? In nihče ni mogel ne v nebesih, ne na zemlji, ne pod zemljo odpreti knjige, ne gledati je. In jaz sem silno jokal, da ni bil nihče spoznan za vrednega odpreti knjige, ne gledati je. In eden izmed starešin mi reče: Ne jokaj, glej, zmagal je lev, ki je iz Judovega rodu, Davidova korenina, da odpre knjigo in njene 7 pečate. In videl sem sredi prestola in 4 živih bitij in sredi starešin jagnje, ki je stalo in bilo videti kakor zaklano, ter je imelo 7 rogov in 7 očes, ki so 7 božji duhovi, poslani na vso zemljo. In pride in vzame knjigo iz desnice sedečega na prestolu. In ko je vzelo knjigo, padejo 4 živa bitja in 24 starešine pred jagnetom, imajoč vsak strune in zlate čaše, polne kadil, ki so molitve svetih. In pojel novo pesem, govoreč: Vreden si prijeti knjigo in odpreti njene pečate, kajti bilo si zaklano in si jih odkupilo Bogu s svojo krvjo iz vsakega rodu in jezika in ljudstva in naroda in si jih storilo našemu Bogu v kraljestvo in za duhovnike in kraljevali bodo na zemlji. In videl sem in slišal sem glas mnogih angelov okrog prestola in živih biti in starešin, in njihovo število je bilo mirijade mirijad in tisoče tisočev, govorečih z velikim glasom: Vredno je jagnje, ki je bilo zaklano, prijeti moč in bogatstvo in modrost in krepkost in čast in slavo in blagoslov. In vsako stvar, ki je v nebesih in na zemlji in pod zemljo in na morju, in vse, kar je v njih, sem čul govoreče: Sedečemu na prestolu in jagnetu blagoslov in čast in slava in moč na veko veke. In 4 živa bitja so rekla: Amen. In 24 starešine so padli in so molili.